pač za ideologijo. Ne? In to je naša bistvena razlika, ko smo se diferencirali. No, in seveda, začel sem sam razmišljati eno. Videl sem priložnost, ker nekje danes rekel, da tega okazja nimamo, to bi bilo ključno dobil. Rekel, jaz sebi, jaz ga bom dobil. In jaz nisem v strukturi vojske, že dve leti in pol ne. In zato sem rekel, da Janeza popravil, pa skušal nekaj tem povedati. Ni ga predobil Klisič, ker ti to se zgodilo, ne, mogoče ne prej. Jaz sem pridobil Pisariča, o tem želim, mogoče par besed poznal, pet minut že mimo, bom pohitel. In ne, prestrašil sem nekoga, ki se danes ima za heroja odpora proti podaji orožja. Kaj ti vedel sem, da je zajec in pokvaren človek. Imen ne bomo uporabljal, to bomo da drugič. In samo sporočamo posredno, naj se ne preveč šupiri, kajti kot veste, čez par let, ko meni živci ne popustijo, ampak se jaz po prepolni pameti odločim, takrat jaz udarim, če še kdo misli, da ne, se moti. In bom to naredil, torej upozorilo, naj ne nadaljujem. Se upravičujem. Torej, in preko tega človeka, ki ni imel tog poguma, da bi sam šel in iskal se v to vzel ven, in je on svetoval, ko se je ustrašil, da naj to rečem nekomu drugemu, jaz sem do tega šel, ker je vsega spoštovana, vreden človek. In sem mu rekel, Štefan mu je ime. Štefan, to boš naredil za mene. Vedel sem, da me spoštuje. In je rekel un, ki je zajec, da bo pustil kaso odprto. Pustil je kaso odprto. Ta Štefan je šel in je to prinesel. Še dve minute, Miha, prosim, ker je zanimivo. Prosim, ne govori prazno stavamo, prosim. To je iz akcije ven povedano. In ko je ta človek meni prinesel, zdaj vem, vozil je zeleno katrco, dih pravo, da udba se ni zdela, da je ta človek morda tako pomemben. Ko mi je prinesel, tudi jaz nisem pogumnež, kakšen pretirani. Mislim, da sem čisto normalno pogumen, pa čat mestoma tudi ne. Često krat so mi lasje stali po konci kot iz drat krtača. In tudi takrat so mi, ko sem ta papir dobil v roke. Jaz nisem mogel verjeti, da imam to rok. Povem, kaj sem naredil. Šel sem na pokopališče. Zakaj? Ne, da bi se dal pokopati. Ampak sem trenutno odločil, da ga niti ne, nisem ga upal prebrati v mestu, kjer sem ga dobil. Ko sem pogledal, sem videl, da imam jaz iz roki nekaj pomembnega. Pa se nisem zavedal, kar sem se ona dva, kako je to strateško pomembno. Za mene je bilo pomembno in s tem zaključil. To, da sem vedel, ko bom to dostavil, da sem prinesel nekaj, da mi boste lahko zaupala. Tako se je stvar začela. Vsem drugim imam pa zgodbo tako, da bo vredna brati, ko bo napisana. Hvala vam, ker ste me poslušali in mi pa prosili. Res, kadar se z tega spomnim in ko je kar malo tako toplo pri srcu, ne? Hvala tebi, ker si počel in hvala ti za tvoj izjemni prispevek vsemu skupaj. Ne zgolj v konkretnih vojaških akcijah, ki snaj. Izvoli. Spoštovani, gospe in gospodje, moja zgodba je malo drugačna. Jaz sem končal namreč vojaško akademijo Kopenske vojske v Beogradu. Imam pa tudi enoletno divergansko šolo v obveščevalnem in kontraobveščevalnem centru JLA v Pančevu. V začetku 90. maja sem bil vodja centra za usposabljanje posebnih in vojnih enot milice. Predtem sem pa bil poveljnik čete za posebne naloge. V današnjem tem pogovoru z vami se bom osredotočil na nekaj vprašanj, za katere mislim, da jih je potrebno po 20 letih nekoliko obelodaniti, pa bojo pa zgodovinarji na podlagi tega lahko povedali svoje mnenje, analizirali. Skušal bom seveda pojasniti vlogo in mesto, položaj enot in struktur organov za notranje zadeve v tem projektu. Organi za notranje zadeve so bili že od vsega začetka vpeti v to dogajanje okrog manevrske. Sam sem bil vpet od 17. maja, ko me je Tone poklical
in me vprašal, če kaj vem o zemu orožja. Seveda sam nisem vedel, imel sem pa dobre prijatelje po drugih, po celotni Sloveniji in tako sem vprašal na Jesenice, prijatelja Šuligoja, ali kaj to ve in takrat sem prvi zvedel, da se orožje po Sloveniji odvzema. Ironija pa je bila v tem, da sem imel takrat v svojem centru na usposabljanju tri vode TO-ja. Republiški vod, en vod iz Jesenic in en vod iz Radovljice. In tukaj moram popraviti moje predhodnike oziroma Janeza, poleg 14 občin, tudi jaz nisem oddal orožja TO-ja. V pogovoru z Šuligojem sem seveda, ko sem rekel, kaj narediti, smo se dogovorili, da vse tri vode TO-ja center zavarujem, tako je se podelilo ostro streljivo oziroma bojno streljivo, pripravili so se kompleti za celotne formacije. In tako je bil moj prvi kontakt z temi dogodki. Tako je 17. sva se s Krkovičem dogovorila, da bova poklicala svoje ministre. No, to se je tudi zgodilo in 19. mislim, da maja sva šla na obisk. In dogodki so si potem sledili z veliko hitrostjo. No in kot prva naloga je bila že kmalo čez 14 dni v teh, da smo pripravili vse za vstop oziroma dodatno zavarovanje centra Gotenica. Skupaj z ministroma smo vsi štirje sklenili, da je to potrebno čim prej dodatno zavarovati, ga pregledati, istočasno pa zavarovati in na določena mesta premestiti količine orožja, ki so se nahajale tukaj noter. 3. junija zjutraj ob enih smo zavarovali to. Enota, ki je zavarovala to, je bil vod za posebne naloge in sestava čete za posebne naloge. Vendar je bilo to potrebno vse stojiti mimo hierarhije, linije vodenja. Nekako je bilo potrebno enoto spraviti v center Jasnica. To smo naredili s pomočjo neke prevare, ko smo snemali učne filme. In sem takrat zahteval, da bi rabil te specialce in so pač tako prišli dol. Drugi dan namesto tega smo jim pa povedali pravi cilj te naloge. Tako da v bistvu nobeden od njih ni, od njihovih starešin ni vedel, v kakšno nalogo gredo. To sem naredil le lahko tako, da ker sem poznal vse starešine in pripadnike te enote. Enota je uspešno upravila svoje naloge. 5. junija je Tone uspešno premestil vse količine orožja, streliva in ostale opreme na rezervna mesta okrog. To je pomembno zaradi tega, ker je ravno to orožje, ki smo ga od takrat oduzeli in preselili, bilo zelo važno pri oboroževanju prvih enot manevrske strukture, to se pravi tonetove manevrske strukture. Zelene veje pa manevrske strukture. 2 sestanka bi še omenil, in sicer sestanek na Rašici, ki se je okrog 2. do 25. junija, kjer smo se prvič pogovarjali tako o ustanavljanju nekega oboroženega upora in pa sestanek okrog 23. julija,